Belo-modra dežela med puščavo in morjem, Tunizija, dobrih 12 milijonov prebivalcev, obsojenih na brezposelnost, negotovo prihodnost. Gospodarstvo se že leta utaplja, priložnosti za novopečene diplomante je malo. Tunizija se sooča z visoko brezposelnostjo, predvsem med mladimi visoko izobraženimi. Beg možganov je posledica. V zadnjih 5 letih je državo zapustila že polovica vseh tu izšolanih inženirjev. Priložnosti v tujini iščejo tudi zdravniki in računalničarji. Ostanki feničanske Kartagine pričajo o selitvah, migracijah, trgovskih poteh, ki so se tu križale od nekdaj. Več kot polovica mladih Tunizijcev si želi zapustiti domovino. Tako kot v vsaki državi, tudi k nam ljudje nezakonito prihajajo in iščejo delo, hrano, skratka želijo služiti denar. Tunizijci hodijo v Italijo, Francijo. V slikovitem Sidi Bou Saidu so jih nadomestili tujci, prišleki. Lastnica restauracije je zaupala kuhinjo in strežbo migrantom iz slonokoščene obale. Če kaj hujšega zagrešijo, je prav, da jih izženejo iz Tunizije. Če pa so pridni in delavni, jih lahko sprejmemo. So delavni, hitro se učijo in se ne pritožujejo. Dovoljen za delo nimajo. Oblasti jih pustijo pri miru, očitno zaradi zvez in poznanstev lastnice. Nič kolikokrat v Sahari na plaži. Tvegajo, da pridejo k nam ali v kako drugo državo. Zakaj? Iščejo hrano. Delo je zelo v redu. Šefinja je v redu. Lepo nam je tu. Tajno je. Prijazna je do nas. Da so migranti v Tuniziji vse manj dobrodošli, vedo. Osebno nisem imel težav. Sem sem prišel zakonito. A to ne velja za vse primere. Migrantov na ulicah skoraj ne vidimo. Le tu in tam kaka ženska, otroci, ki prosijo za hrano. V strahu pred policijo se hitro umaknejo pred našo kamero. Navzočnost na javnih mestih je za migrante nevarnost. Lahko te aretirajo ali preženejo na alžirsko ali libijsko mejo. Zato se migranti izogibajo javnim prostorom, zlasti tisti, ki so tu nezakonito. Oblasti so neusmiljene tudi do domačinov, ki želijo migrantom pomagati. Kaznivo je celo jim ponuditi skodelico vode. Migracije so tema, o kateri se v Tuniziji bolj ali manj šepeta. Tisti, ki migrantom pomagajo, so kaznovani. Oblasti so v zadnjih mesecih zaprle več nevladnih organizacij, čež da delujejo v nasprotju z zakonom, ko opozarjajo na kršenje človekovih pravic. Grozijo celo odvetniškim združenjem, pravnikom, ki nudijo pomoč migrantom. Mednarodne organizacije za človekove pravice razmere opisujejo kot načrtno in sistemsko krčenje demokratičnega prostora, poskus popolnega utišanja neodvisnih glasov. Veliko Tunizijcev je že stopilo pred sodnika zato, ker so izrazili solidarnost z migranti ali jim ponudili pomoč. Zato pravim, da je zelo nevarno javno in na glas izražati solidarnost z njimi. Pakt med Evropsko unijo in Tunizijo v praksi deluje tako, da Unija financira tunizijsko obalno stražo in nacionalno gardo, jima dobavlja opremo, čolne, radarje, kamere. Cilj je tako imenovano zunanje izvajanje nadzora meja. Vemo, kaj je Evropska unija naredila z Gaddafijevim in Ben Alijevim režimom. Unije ne zanima pravno stanje. Unijo zanima predvsem stabilno stanje na mejah. Pomembno je, da režimi ohranjajo stabilne meje. Kritiki Uniji očitajo, da ji ni mar za erozijo demokracije in kratenje človekovih pravic, dokler vse bolj represivne tunizijske oblasti opravljajo svojo nalogo. Pred migranti varujejo meje Evrope.